Gradnja obvoznice je izjemnega pomena, saj se dnevno v Novo mesto, ki zagotavlja 25 tisoč delovnih mest, v službo iz okoliških krajev pripelje približno 13 tisoč ljudi, je poudaril Macedoniji. In seveda si želimo, da bomo vsi v tej regiji razumeli, kaj pomeni začetek te gradnje oziroma izgradnje tega novega mosta tukaj v Ločni za novomeški promet. Vsi, ki so si več kot desetletje prizadevali za izgradnjo južnega dela tretje razvojne osi, upajo, da ne bo dodatnih zapletov in da bodo dela na tej trasi dejansko stekla po koncu zime. Predsednik regijske gospodarske zbornice Marko Gorjup je izpostavil vpliv prometne infrastrukture na razvoj gospodarstva. Vpliva na ohranjanje delovnih mest, investicije v nove proizvodne, logistične prostore in opremo, na razvoj oskrbovalnih verig in posledično na konkurenčnost na zahtevnih tujih trgih. Tretja razvojna os sodi med tri najpomembnejše projekte ministrstva za infrastrukturo. Denar zanj imajo, zagotavlja minister. Gradnjo tega odseka, južnega dela tretje razvojne osi, ni več možno preprečiti. Lahko pa še dodatno zapletemo situacijo in pač podaljšamo te roke, da nas začnemo graditi na začetku naslednjega leta. Gradnja 5-kilometrskega odseka hitre ceste bo, pravijo na Darsu, lahko stekla po pravnomočnosti gradbenega dovoljenja. In sicer smo že pozvali vse izvajalce, ki smo jim priznali ustreznost oziroma sposobnost, ko daj ponudb. Vkolikor bo šlo vse tako, kot upamo in načrtujemo, potem bi lahko pogodbo z izbranim izvajalcem podpisali nekje do konca letošnjega leta, da bi, tako kot je bilo rečeno, lahko pričeli izgradnjo takoj po zimskih mesecih. Rok za izgradnjo je 4 leta od uvedbe v delo. Med gradnjo avtocestni priključek ne bo zaprt, kot so predvidevali, ampak urejen s polovično zaporo. Naložbena vrednost izgradnje tega odseka je 102,5 milijona evrov.